Uroš Zupan, Reka. Že na začetku si bila mogočna. Ni bilo struge, ki bi lahko ujela tvoje gibanje. Že na začetku si prestopala bregove in se počasi premikala pod skladjo oblačnega neba. In v gorah, kjer kot vsaka reka izviraš, kjer se rojevaš, stojijo templji in v njih sveti možje. In v gorah, kjer se rojevaš, so vrtovi, v katerih cvetijo lotosi. So drevoredi, po katerih se sprehaja tišina. So drevoredi iz ozona. In v gorah, kjer se rojevaš, gnezdi veter. In ko se ti premakneš, se veter premakne skupaj s tabo. In ko se ti premakneš, potopiš templje. In šamani se čudijo tvojemu hodu. Vse jemlješ, ko tečeš. Ničesar ne pustiš nedotaknjenega. Ničesar nezaznamovanega. Vse potapljaš vase. Gozdovi so v tebi in v njih pokončna drevesa iz kamnov. Besede trave vzameš v svoj jezik in šume noči. Vse jemlješ in ničesar ne poškoduješ. Prijazna si, ko dihaš. Prijazna si, ko ti utripa srce. Ko se vate zatekajo ljudje, da bi jih oblila svojo nežnostjo. In počasi se spuščaš, polniš doline. In že na začetku si bila kot delta Nila, delta Amazonke. In srne se zatekajo vate in konji vetra poljubljajo tvojo kožo. Že na začetku si bila mogočna. In še vedno si na začetku. In ko boš priromala v doline, boš vase potopila žitna polja in petje ptic, ki drsi po čelu večernega neba. Boš vase potopila mesta in boš ustavila naglico. Boš potopila mostove, vse boš potopila in ničesar ne boš poškodovala. Tvoje telo ni iz vode. Tvoje telo je iz svetlobe. In prihajaš v ravnino in tečeš. Tečeš. Blizaš se morju. Da bi se zlila vanj. Da bi te vrnilo na nebo, na začetek. In reka, povej mi, kje se začenjaš ti in kje se začenjam jaz? Kje se končuješ ti in kje se končujem jaz? Vprašanje. Odgovor. Skrivnost. Lucija Stupica. Reka je izgovor. V hipu se zazdi vse zaman. Besede so poletele čez cesto in se niso vrnile. Molčiš. Zavit v težek volnen šal. Čakaš. A je čas pretežak, da bi dišal? Postaja amalgam prekletih sanj. Tišina, ki svojim kopom kliče globino. Reka, ki je samo izgovor, da se spustiš. Drugače bi ostal na kamnitem bregu kot ideja, ki se ne more uresničiti. Amorfna goba, ki vase posrka vse neskladje in gneve. V hipu se zdi vse zaman. Priznaj. Strah. Priznaj strah. Ta ve nekaj o tvoji prihodnosti. Boris A. Novak, Vrata nepovrata, bivališča duš. 99. spev, 9. vrata, oporoka.
Kljub skrajni resnosti situacije je kapitan spokojen in diskreten. Med nas pač noče zasejati panike, a potnike navdane mir. Obseden bogataš terja briefing, poročilo. Predvsem in kapitan poda kompleten pregled. Goriva še imamo za slab teden, zaloge hrane pa kupnijo. Bom pa manj jedla, ker hujšam, gospa. Na te besede se vsi zasmejemo. Dajte moj abonma za jutranje in večerne obroke tistim, ki ga bolj potrebujejo, na primer otrokom, raztegne globoke podbradke njen mož. Tečni bogataš pa, da je plačal za izlet na severne otoke in za vse obroke, če ne pa denar nazaj. Kako naj vam ga vrnem, če ni več bank, ga posmehljivo vpraša kapitan in potrdi zlovešče govorice, da je že 12 ur blokirana spletna stran Wall Streeta in da niso več mogoče nikakršne finančne transakcije. Med potniki se bliskoma razširi novica, da nihče ne more več plačevati s kreditnimi karticami. Osebne kode niso več veljavne, bančni sistem ne prepozna več gesel. Natakarji so obnovili davne navade plačevanja z gotovino, na srečo 6 staromodnih tesel z žepi polnimi bankovcev. Za vino so dali, častili Tour General. To je tako, kot če bi našo ladjo zdaj morali poganjati s pomočjo vesel po duhovičim. Mornarji že vadijo, me cinično zabije kapitan. Ogrevanje ne dela, mrzel dan. Nem je bankomat, nič več ne da od sebe, rasto potrebe. Nihče več ne bo plačeval za hrano, obelodani kapitan, in vzdih olajšanja napolni vso dvorano. Porcije bodo manjše, sistem lihih in sodih dni pa bo poskrbel za to, da vsi zdržimo pot do arktičnih skladišč. Natakarji nam z resnimi slovesnimi obrazi strežejo poslednjo sladico, pečena jabolka z drobtinami in skuto. Krožnik pretihotapim v kajuto, a se ga ne dotakneš. Bojim se zate, šepneš. Obzorje je od solz podpluto. Brž, ko zaspiš, nakracam v koledar dogodke današnjega dne. Zakaj dokumentiram vse to? Vsak hip je dar, ki bo skopnel v nik dar. Ta kraj je raj, edini, ki nama je dan, in kmalu potoneva, da bi vsaj ti preživela. Sonce krvavi na tnalu obzorja, hitro je vse to minilo, val vseh let, pena desetletij, le kapljice na valu vetra. Od nekod zaslišim tiho, milo petje, tako je pela moja mati, zdavnaj, doma, pred vetrovimi vrati. 5 je letnih časov, pomlad in poletje in starost in smrt in večno petje. Ni mi vseeno, kaj potem za menoj, ko mene ne bo. Ni mi vseeno za vse, ki ostanejo, za moje ljube. Ni mi vseeno, ker sem z njimi bil in bom za zmeraj eno. In zadnji izdih bo vdih, v njem bo ves svet. Plujemo naravnost proti ledeni gori s strašno hitrostjo. Noben manever ne pomaga, ogromna stena se bliža in nekdo blekne Titanik, slaba šala. Orkester molči. Jaz pa se spomnim verzov Enzensbergerja o drobni razi. A nič ne škrtne, nič ne poči. Smo sploh še živi? Je to raj? Sirena, preplah in stroga navodila za rešilni pas. Najprej otrokom, nato starejšim, šele na koncu sebi. Za rešilni čoln. Najprej ranjeni in bolni, nazadnje zdravi. Za rešilni čas. Najprej rešujmo dušo, nato pa telo, je naš kapitan z mirnim glasom ukazal članom posadke. Zračni pritisk poriva težko ladjo s tako močjo, kot da so vse bruto tone lahke kot perot. Le rahlo podrhtevanje še priča, da plujemo. Nakar, kot bi prišli z makadama na asfaltno pot, le gladek, sladek mir. Smo se ustavili? Ni slišati motorjev. Pogled s komandnega mostu je vrtoglav, povsod oblaki, vse redkejši zrak. Globoko spodaj morje signalizira lesk,
Dve gmoti molčita druga drugi, svetla in temna, Grenlandija in Kanada. Prostor je podoben času in naša ladja leteči trugi. Ladja se tiho dviga v nebo. Ni več poštna, nič več potniška, nič več čezoceanka. Vesoljska. Straho spoštovanjem nas navdaja ta neznanka, tako neizrekljiva in neznanska. Nimam več časa, čas ima mene, a kmalu me še čas ne bo imel. Svetloba se ukrivlja, raztopljene barve so čudno lepe. Sem še cel? Sem še sam svoj ali že nekdo drug? Zenit je do razbeljenosti bel. V dnevnik trd od mraza in strahu vpisujem dogodke čim bolj jedrnato. 9:30, zračni pritisk ogromnega zidu. 10, nebo se trga kakor staro platno. 10:15, nikoli tako lepega prizora. 10:25, neizrekljivo, čudežno, enkratno. 10:50, ladja pospešuje, kot brez odpora. 11, zdaj vem zakaj, cunami nas od zadaj. 11:05, drvimo, vidim le obris prostora. 11:06, kot da letimo v čeljust prepada. 11:07, ne čutim več telesa, le skelečo zimo. 11:08, navzgor, navzdol, z močjo prostega pada. 11:09, zemlja se oddaljuje, vse je mimo. Čas sem jaz. Čas je moj glas. Čas je moj obraz. Potujem od poljubov čez prvo gubo v čudežno izgubo. Uroš Zupan, priznanje. Ljubim te. Koliko ljudi je že izreklo te besede pred mano? Koliko ljudem so se s težavo ali pa z lahkoto odvalile od jezika? Najbolj preproste stvari so v isti sapi tudi najtežje. In kaj so zares mislili s temi besedami? Kaj je njihova človeška narava mislila, da bo s tem pridobila? Dobila v zameno? In kje se nahajam jaz v tem neskončnem prostoru človeških želja? Ljubim te. Kako trdo odzvanjajo te besede v mojem materinem jeziku. Kot da se njihova vsebina in oblika ne bi ujemali. Kot da bi se vsebina na vsak način hotela ločiti, zanikati svojo sestro, obliko. Ker pozna misel Omarja Hayama, ki pravi, da sta velika ljubezen in velika bolečina sestri. Da ni ene brez druge. In nesmiselno je, da zdaj obračam temne strani, ki počivajo v mojem spominu. Nesmiselno je, ker me dolga reka tvojega telesa naplavlja na obale pravkar nastalega sveta, kjer sem trdno prepričan, da poznam odgovore na vsa metafizična vprašanja. Zunaj se dež v neskončnih pluskih zliva na oktobrsko zemljo. Njegov enakomerni zvok prihaja do mene skupaj s tvojimi koraki. In še enkrat izrekam besede, ljubim te. Da bi dokazal, da obstaja mesto v poeziji, ki ga brez sramu lahko zavzema sreča. In s tem dejanjem in dejanjem tvoje ljubezni dviguje moj vers do 10. kroga koncentričnih nebes. Nataša Velikonja. Ko da spiva. Potem sem jo narahlo, da jo ne bi zbudila, prijela za roko, ki jo je imela iztegnjeno čez glavo. Še v istem hipu se je, kot da gre za refleks, za življenje, prižela in skrčila čisto vame. Še nikdar nisem doživela česa tako nepremišljenega. Doživela sem počasna bližanja, poskušanja in bežna preverjanja, zapeljevanja in odtegovanja, nemir po mestu, dolge sporazumne ločenosti in pretrgane strasti,
dolge vožnje in razlike v zamislih o življenju. Dobro sem se naučila o ljubeznih, ki nasedajo v skladih življenja. Vendar sem jo potem še posebej pozorno čakala. Ljubezen ni obdobje, niti dialog. Je mehka pripadnost, redka. Ko skupaj ležiš, molče, ne gledaš in veš, da ti ne bo storila ničesar žalega. Borisa Novak, 86. spev, bivališče duš, nočni samogovor. Zahvala pesniku, ki sem bil. Imel sem 15 let. 1. septembra leta 1969 sem postal pesnik. Bil je udarec pod rebra, da sem kot nor lebdel nad tlemi, magnet skrivnosti. Gorel sem, moj pogled je razsvetljeval stvari s smehljajem, vse je bliskalo od sreče. Pred starši sem igral, da sem navaden deček, pravzaprav pa sem bil star 3000 let. Rad sem stal ob oknu in opazoval odseve uličnih luči na lužah. Videl sem žareče znamenje o čudežni, neznanski vrednosti sveta. Čudno, nisem čutil potrebe, da bi pisal pesmi. Dokazovati, da sem pesnik z besedami, kako banalno. Ko danes gledam ulične luči in luže, vidim le stvari. Svetilke, luže, kamenje. Danes pišem pesmi z besedami. Toda pesnik sem bil takrat, ko sem lebdel nad tlemi. Ne morem dihati od teže knjig. Povsod so, na policah, vse do stropa, vodoravno, navpično in poševno. Nenaravno živim, zaznamovan od pisanih usod, zloženih po vseh mizah in pod posteljo. Fin knjižni prah razžira stene, rjuhe, prte, prebrane, le prelistane, nikdar odprte. Te knjige so celine, morja, zvezdnato nebo. Še preden sem znal brati, me je obkrožal vonj sveže stiskanih strani, svetav dotik, magnetičen kot voljna ženska koža. Plima platnic prekriva sklade starih knjig. Na dnu pozabe jih spet najde prstna ključa. Kot živa bitja žrejo zrak, pogoltna pljuča. Kaosu knjig, ki se množijo v rojih, sem dodal tudi nekaj skromnih svojih. Zakaj? Čemu? Iz čudne notranje potrebe. Ko gledam hrbte svojih knjig, me rahlo zebe. Kdo koga lista? Kdo koga bere? Jaz knjige ali knjige mene? Svobodno diham skozi papirnate verige. Drugi živijo, jaz kradem od življenja. Kot da ni moje, ampak tuje. Zidajo hiše, jaz zidam hiše iz jezika, kjer sedim in pišem. Potujejo, jaz sedim in pišem in potujem. Igrajo se z otroki, jaz se igram z besedami, žalostni deček, igram se sam. Hodijo s prijatelji na pivo, jaz hrepenim po vsem, kar je živo. Zato se mi življenje zdaj maščuje. Hiša se mi podira. Nimam več kje pisati. Čemu odpotovati, če živim na tujem? Zaman čakam za pajčevinastimi vrati, da kdo potrka, vsi so pozabili name. Moje besede so lepe, a tako same. Drugi živijo, jaz kradem od življenja. Kot da ni moje, ampak tuje. Vsak svoj občutek, vsak trenutek opazujem in ga še živega ovekovečim. Krik ne izzveni, ampak kristalizira v stih. Po noči se prebujam s silo volje, da bi zapisal sanje, ki še tlijo, kot bi žive ribe metal v vroče olje. Lovim podobe, črpam lastno domišljijo. Ničesar ne razumem, če ne zapišem. Če ne zapišem, se svet izbriše.
Vsak moj ljubezenski dotik je plen besed. Napisal sem zelo lepe pesmi, tako lepe, da sem popivnal slednjo sled ljubezni. Vse, kar ostane, je stih, okus pepela v ustih. Drugi živijo, jaz kradem od življenja. Kot da ni moje, ampak tuje, iz čudne, kot pravijo, notranje nuje. Kaj sploh vedo o večnosti bedenja? O meni, ki sem ropar hrepenenja po sebi samem, ki kopnim v zven, ki se razgaljam in zakrivam z ledom, ki stihoma, besedo za besedo, samemu sebi puščam kri, pomen, ime, imena mater in očetov, imena vseh otrok, prekletstvo, kletev, ki pada name, dediščina vojn, setev sovraštva, ki v meni tlije kot žetev čiste lepote, ki zveni, medtem ko mene nič več ni. Hvala.